Misija 2017 se je uradno začela. Moštvo je znova zbrano. Igralci in strokovni tim so na tradicionalno skupno večerjo z druženjem prišli polni energije, z željami po uspešni pomladi. Novih obrazov ni bilo, prve debate pa so tekle o tem, kako so preživeli dneve premora, pa tudi o prihajajočem obdobju in o željah za spomladanski del sezone. 32 dni je tudi dolgo, da se ne vidimo, kajte smo vajeni, da se vidimo vsak dan, vsaj enkrat, če ne celo dvakrat ali pa trikrat, tako da res, ko smo se že tu pozdravili, tisti na smehi in to se direkt vidi, da pač pogrešali smo jedan drugega in tako da ne gijamo pravo. Po skupni večeri je že čas za prve napore, ki jih bo moštvo vsled zimskih razmer opravilo pretežno na igrišču z umetno travo. Prvi del v Mariboru, do nedelje, ko se bo moštvo za nekaj dni preselilo v eno izmed tradicionalnih baz v Moravske Toplice. Sam se veliko boljše počutim, ko sem v procesu treninga in verjamem, da tudi ostali, tako da jo z vneto paro jutri s prvim treningom, s polno močjo in motivacijo v nove zmage. Prva pripravljalna tekma je kot uvod v bolj tekmovalni del na sporedu naslednjo sredo proti tretjeligašu Nafti.